Včasih si želimo, da bi dan imel več ur. Še dobro, da lahko čas zavrtite nazaj na vseh zaslonih. Najljubše filme, serije in risanke pa gledate vedno in povsod. Uživajte v bogati ponudbi naših videotek in več kot 200 odličnih programih za vso družino. Vse to in še več v paketih Top Trio, ki so 2 meseca brez naročnine. Zgodbe, ki jih je vredno doživeti. Telekom Slovenije.